Dobrodošli v Plečnikovi ulici, ki se nahaja le streljaj od centra mesta z vso potrebno infrastrukturo v neposredni bližini. Vabim vas na ogled čudovitega štirisobnega stanovanja v bloku za menoj. Stanovanje je bilo generalno obnovljeno leta 2020 in se prodaja popolnoma opremljeno. Odlikuje ga praktičen tloris, saj so spalni in intimni prostori ločeni od dnevnega dogajanja. Kaj pravite? Vas je stanovanje navdušilo? Ne zamudite priložnosti in stopite v stik z mano. Rezervirajte svoj termin za ogled še danes. Se vidimo!